Opuščanje in sekanje vinogradov, zastoj prodaje vina zaradi epidemije, za nameček pa še spomladanska pozeba in toča. Kako naprej? Tradicijo in specifiko slovenskega vinogradništva je potrebno ohraniti, je poudarila nekdanja kmetijska ministrica. Pa vendar mičkeno spremeniti logiko razmišljanja po večji volji k povezanosti, večji volji k skupnemu nastopu, k skupni promociji, povezovanju s turizmom in seveda vztrajanju ali pa tudi ne vem, sodelovanju z državo. Ki mora poskrbeti za ustrezno strategijo za obstoj in razvoj vinogradništva, kajti najtežje je, da vinogradnik svojega pridelka ne more prodati. Mislim, da je eden izmed osnovnih problemov uvoz cenenega vina v Slovenijo. Mi nimamo nič proti prosti trgovini, ampak vino, ki se v Slovenijo uvaža, naj bi bilo vsaj na nivoju našega vina, ki dosega pa res zavidljive rezultate. Poleg drugih, belokranjske vinogradnike pestijo tudi birokratske težave. Nekateri vinogradi delno segajo čez mejo. Vinogradi, ki so na hrvaški strani, se ne prizna porekla vina, ne moremo napisati, da je modra Frankinja ali pa bela krajina, lahko je samo rdeče vino piše. In težava je še v tem, da če se meša takšno vino z vinom iz Slovenije, je vso vino brez porekla. Največkrat je bilo med pogovorom slišati besedo povezovanje. Le primer so Goriška brda, kjer je v skupno blagovno znamko povezanih kar 140 vinarjev. Jaz verjamem, da se da dejansko nek model uspešne zgodbe prinesti čisto na vse kot destinacijo v Sloveniji in Bela krajina mislim, da ima resnično izjemen potencial, ne glede na to, da nima bližine Italije, da cilja ne samo na slovenskega gosta, ampak na evropskega oziroma kar na širni svet. Belokranjci bi lahko posnemali tudi Dolence, ki so pred 11 leti združili moči v uspešnem produktu Turizem v Zidanicah. Tlele, če pogledamo Semiško goro, Metliko, Drašiče, vse te čudovita področja, tukaj je nešteto zidanic, čudovito opremljenih. Vprašamo se, koliko na leto jih sploh to skoristimo in zakaj ne bi tukaj povabil neke goste, neke turiste. Poleg pa tržili odlična vina ter ostale belokranjske dobrote in lepote, zaključi Pavlin.